Pozdravljeni na večeru v okviru 28. obletnice Kulturnega centra Pekarna. Danes predstavljamo knjigo Tomaža Grošovnika Midva ne bova rešila sveta. Tukaj je videti tudi naslovnica. Imamo tudi kakšne izvode, da si jih pogledate. Sicer pa se knjiga ukvarja s teorijami zarot in temu je nocojšnji večer posvečen. Tudi Nenad, ki se je vključil iz Rijeke, se bo na nek način posvetil eni najbolj razvpitih teorij zarot in na nek način komentiral knjigo. Torej, najprej pa pozdravljam Tomaža, zdravo Tomaž Grošovnik, hvala za obisk. Lepo zdrav sem. Knjiga je v bistvu zbirka esejev o teorijah zarot. Mogoče, kaj te je napeljalo za začetek, da si se sploh lotil zbrati te vtise, primere, nanizati različne teorije zarot, s katerimi se soočamo? Ja, hvala lepa, Saška, najprej za organizacijo dogodka. Hvala lepa Nenadu, da je bil pripravljen se nam danes pridružiti pri tej debati. Zdaj, kaj je mene napeljalo na to, da sem napisal to knjižico, ste dve stvari, najprej teorije zarot. Same po sebi. Same po sebi. In mogoče tudi določene frustracije, pa ne samo moje, ampak se mi zdi, da tudi ljudje tako, no, so se odzivali frustrirani, kako je, ne? Najprej zaradi COVID-a, pa podobno potem se so tu povezale še druge za te teorije 5G in tako naprej. Tako da ta neka frustracija na eni strani, teorije zarot, teoretiki zarot, ta občutek, ne, da živimo ne samo neki postresničnosti, ampak sploh v neki čisti zmedi različnih mnenj, kjer ni več razlik ne med strokovnjaki, ne med laiki. To, ta frustracija, teorije zarot na eni strani, na drugi strani pa se mi je zazdelo, da so teorije zarot tak res tipičen filozofski, na eni strani spoznavno-teoretski, na drugi strani čisto eksistencialen problem. In da je to ena lepa priložnost, kako lahko filozofijo spravimo v vsak dan in uporabimo kot neko orodje za razumevanje nekega pojma in si pač poskušamo razložiti svet ne samo sebe, ampak tudi drugim pokazati, da je filozofija neka močno praktično orodje, s pomočjo katerega lahko razumemo svet okoli sebe. Tako da to dvoje, no, nekako uporaba filozofije za analizo nekega fenomena in približevanje filozofije s tem širši javnosti in pa teorije zarot same po sebi. To dvoje sta bila glavna razloga, motivacija. Ok, zdaj tebe Tomaž in vas Nenad nisem zdaj posebej predstavljala, sta pa v bistvu oba filozofa, predavata med drugim tudi na Mariborskem oddelku za filozofijo Filozofske fakultete Univerze v Mariboru. Nenad Miščević je pač v bistvu starosta tega oddelka, ga pomagal tudi ustanoviti. Tomaž pa je eden mlajših članov, se pred kratkim pridružil v oddelku, ampak oba sta v bistvu pedagoško aktivna že kar nekaj let. In če se poglobimo v sam pojav teorij zarot, se morda zdi, da je samo v zadnjem času, torej v tem obdobju epidemije in zaprtosti koronskega vpliva, prišlo do večjega navala ali pa bolj obsežnega pojava, ali so to neke stalnice, s katerimi se pač v drugih situacijah drugače soočamo. Ja, mogoče najprej to, nažalost nisem več mlajši, se mi zdi sodelavec, pa novejši sodelavec, sodelka za filozofijo na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru. No, tok. Ja, zdaj to je to vprašanje, ne, so se res teorije zarot zdaj razmahnile, so bile že zmerom prisotne, pa so zdaj samo bolj izbruhnile zaradi tega, ko smo bili soočeni z pač to pandemijo, ne, v zadnjih dveh letih. Mislim, da je bolj res slednje, da so ti zametki bili vedno že prisotni in tudi recimo, no, ko sem prebiral literaturo o teorijah zarot, ne, so neke študije, recimo kako se je v rimskem imperiju, ne, kdaj so bili priča teorijam zarot, takrat, kadar so bili vzroki
za neke družbene pojave prekompleksni, da bi jih posameznik razumel. In zdaj ljudje nekako spontano težimo k temu, da si dogodke v svetu pojasnimo in potem so teorije zarot v bistvu na nek način prikladna sredstva za enostavno pojasnitev kompleksnih dogodkov. Ker če rečeš, da je nekdo v ozadju, ki ima v niti v rokah, ki pelje stvari, je to v resnici lažja. Ne, to je ena izmed mojih osrednjih tez v knjigi, ne, da so teorije zarot pravzaprav nagovarjajo to neko človekovo potrebo po pojasnjevanju sveta. In zdaj, dosti krat pa želimo na čim bolj enostavni, čim bolj eleganten način se razložiti svet, tako tudi nam razumljiv, in seveda potem je lažje misliti, ne, da je virus izšel iz laboratorija ali pa da ga sploh ni, da so si to ljudje zmislili, kot pa enostavno zdaj res mukotrpno analizirati mutacije virusa, preučevati, je bila mogoče nekaj nesreča, da je ušel iz laboratorija ali je to šlo za nek preskok, iz, ne vem, iz netopirjev ali iz cibetov ali iz katerih drugih živali, ne? Ali bomo razvili zdravilo, koliko procentno bo to zdravilo, kako dolgo bo trajalo, da bomo to zdravilo izboljšali. To so v bistvu vse skupaj takšne, kako ne reče malo, da se tako izrazi nesti slika se nam izrisuje, ni tako jasna, ne? Je več barvna, zahteva neko natančno metodologijo, trud, ne? Če želimo nekako se pribiti čim bliže resnice, mogoče vsega nikoli niti ne bomo vedeli. In to je za marsikoga frustrirajoče, tako da se raje zateče potem kar take enostavni pojasnitvi kompleksnih fenomenov. Mogoče je to funkcija včasih upravljal mit oziroma mitološke zgodbe, ali pa me zanima tudi vajeno mnenje o tem, če se je v bistvu to razmahnilo v večji meri, potem ko smo se poslovili od v bistvu metafizične slike Boga, tako kot tistega stvarnika sveta ali pa vse obsegajočega. Ja, zdaj, to mislim, da je zelo kompleksno vprašanje, pravzaprav zelo dobro vprašanje. Mislim, da bi morali resnice malo narediti neko analizo tega, ampak mogoče no, ena teza, ki jo skušam malo lansirati v knjigi, pa je ta, da so lahko teorije zarot tudi tako malo nam spet začarajo svet. Ne? Svet postane tako ne, kot nekaj, ta, tega nisem gledal, no? Ampak mogoče ta igra prestolov ali ta Harry Potter, pač malo, ne, ta borin, birokratski, naporen svet, tudi nekaj hodiš v laboratorij, tam nekaj raziskuješ, hodiš na upravno enoto, jada, jada, pač to je vse bolj ali manj dolgočasno. Ne? Ko pa imaš to neko idejo, ne, tam obstaja neka satanistična kabala, ki v resnici ima ne, v so tehnologijo že v nekih podzemnih bunkerih, to dejansko govori ta Kjušaman, tisti fant, ko je napadal Kapitol, ne, ko ga tudi citiram, kaj je ORF naredil z njim fantastičen intervju. Ne, bo, nekako malo ti ne, spicy, malo ti začinje vsak dan, ne, tako poigravanje s to mislijo, na teorijo zarote. Ne? Tako da mogoče je to en ne, zdaj vzroki, zakaj ljudje verjamemo teorijam zarote, so kompleksni po mojem. Ne? Eden od njih, ne, poleg tega, da želimo enostavne pojasnitve, je mogoče res lahko tudi ta, ne? Da želimo vnesti malo nekaj fantastično dimenzijo v sicer izrabljen vsak dan in ko potem skušam tudi pokazati no, z neko morfološko, tako, da rečem temu oblikoslovno analizo, naraciji, torej pripovedi povezanih s teorijo zarot v resnici, ne, se mi zdi, da je, ne, obstaja neka analogija med teorijami zarot in ljudskim pripovedništvom. Ne, recimo, ne, to, in to je razlika med diskurzom teorije zarot in znanstvenim diskurzom. Ne, ker znanstveni diskurz ni tako pomembno, kako govorec nastopa, da je prepričljiv. Medtem ko pri teorijah zarot je to zelo pomembno, ne, za omizje, ne, kako nekdo lansira neko idejo o teoriji zarot, pa kako se... Poudarki, pa potem povezave, ne, pa se takoj naveže na neko drugo teorijo, zarot pa se dva že strinjata, pa od čebel prideta do virusa, pa do nezemljanov, pa podzemnih odnikov. Ne. To imajo tudi, ne, podobno kot miti, imajo teorije zarot to neverjetno lastnost, da se zelo lepo sklapljajo skupaj, ena z drugo, nekako se prelivajo. Ne. Po drugi strani pa tudi, ne, včasih ne, so zelo občutljive na čas, ne, spomnimo se zarota o Ivanu Krambergerju, zdaj je že potonila, včasih je bila zelo prisotna, ne, v, pa tudi regionalno so vezane, ne, obstaja teorija zarot v znotraj ene družine, recimo pa obstaja neka taka mitska pojasnitev, kaj se je nekomu članu zgodilo, ali pa lokalne, kaj je bilo z nekim graščakom, tako, ne. Tako da
v resnici imajo to neko pripovedno noto, ki se pa mimo grede, to je pa zanimivo, s pomočjo algoritmov umetne inteligence, če naredimo na velikem vzorcu analizo, lahko kar dobro zaznamo stilske značilnosti govora teoretikov zarot. Uporabljajo se neke določene fraze, neke določene besede v teh diskurzih in potem se lahko v bistvu strojno prepozna, kjer posti na Facebooku dišijo po teorijah zarot in na ta način v resnici tudi se večkrat dogaja cenzura. Ne? Da v bistvu kar umetna inteligenca prečesava internet in gleda, kaj bi lahko sumnilo na teorijo zarot ali pa sovražni govor in potem to v bistvu zablokira. Ja, odkar sploh obstaja, ne? Ker pred tem recimo se je spodbujalo take zadeve, ker so se širile viralno. Ne? Okay, mogoče zdaj, ker nekaj si že omenil, katere so najbolj očitne recimo, ali pa najbolj razširjene teorije zarot, ki so tebi bile pomembne, da jih predstaviš? Jaz sem gledal, vse pravim, malo je odvisno od časa tudi. Ne? Mene pridejo, pa grejo, se prelivajo. Zdaj 5G je kar ena taka ne? V tem omrežju, ne? Zaradi katerega največje bele izumirale, pa da so to neka mikrovalovka. Tako. Ta je tako zanimiva. Potem zelo fascinantna je ravna Zemlja. To me je res zanimalo, ne? Kaj je v ozadju te teorije zarote o ravni Zemlji. Potem ta stvar je zanimiva. Relativno težko je priti do izvorov samih teorij zarot, ne? Ker če napišeš teorija zarote, seveda dobiš sam tiste strani ven, ki se kritično opredeljuje do teorije zarot, do samih izvorov, ni tako, ti se moraš nekaj dni brskati, da najdeš te strani. No in tam je bila zanimiva, ne? Zakaj, mislim, bi nekdo širil to idejo o ravni Zemlji in potem se izkaže, no, da je neka motivacija pač tako, ne, pojasnitev je ta, ne, da v resnici NASA črpa proračunski denar in mora upravičiti to črpanje in potem nam projicira Zemljo kot okroglo, v resnici pa to ni. Tako, no, vse druge razlage nam potem še knjigi. Ta Google Chemtrails, tam je bila zanimiva, ne, ta tudi straja že nekaj časa, to se malo pogledal, potem pa te, ne, da se zdaj naveše QAnon, ta je bila tudi, no, mogoče kar zanimiva. To. Dvojčka. Dvojčka, tako, ne, to še tudi kar straja, ne, to. Pa eno stvar, no, pa mogoče pa še dodam, ne. Torej, dvojčka kot World Trade Center. Kot, tako, ja, ta dvojčka kot World, ta, ne, VTC. In to celo nedavno sem slišal od tako vidnejših ljudi, no, neko dvom o tem, da je to res šlo za teroristični napad, tako da ja, to še kar ustraja. Ta potem pa, no, pri nas je pa seveda taka najbolj očitna, ne, strici iz ozadja in Udba, ne, ali pa geovski lobi, ali pa to so pa te... Sporedna država. Sporedna država, to so pa te naše, ne, te domače, samo, kako ne rečem, te so, ne samo nikne, ampak te res avtohtone. Lokalna folklora. Te, ja, teorije zarot. Ok, Nena, da bi se mogoče ti kaj priključil, da te ne izključimo povsem, ali bi si potem vzel besedo? Ja? No, bova midva s Tomažem, morda še besedo dve, pa ti potem predamo besedo, pa ne, v bistvu zavzameš svoje stališče. No, kot eno od urodij, mogoče, s katerimi si ljudje razlagajo svet skozi teorije zarot, je pomembno seveda tudi na drugi strani urodje, s katerim lahko to popravimo. Ne? Oziroma, na kak način se v bistvu soočimo s tem, ko spoznamo nekoga ali pa srečamo takšne razlage sveta, ki niso resnične. Ja, no, zdaj predvsem ne ponujam nobenih nekih novih rešitev, ampak zdi se mi, da je pa to, no, kako prepoznaš diskurs teoretika zarot,
na ta način, da vidiš, da ni overdljiv, da karkoli mu ti rečeš, ima on proti argument proti tebi. Ne? Če mu rečeš, pa pomisli, si premislil na to, ja, kaj pa ti veš, ti si plačan, že vnaprej diskreditira, tako moram bolj govoriti, ja, že naprej diskreditira tvoje stališče. Ne? Potem se, mislim, da bi se vsak od nas moral vprašati, glede naših stališč, ne? Ali so ta overdljiva ali niso, oziroma v katerih primerih bi se lahko izkazalo, da se jaz motim. Če lahko te primere najdem, je to vredno, ker to pomeni, da obstajajo neke možnosti, da se motim in ta zmota ima vse neko možnost. Ne? Možnost dvoma. Zdaj, če pa imam taka prepričanja, da se nikakor ne morem spomniti, da bi lahko bila napačna, je pa to znak za nek alarm, ne? Ker potem so pa ta stališča v bistvu neovrgljiva. Ne? Zdaj, kaj to pomeni? Ne? To pomeni, da v njih tako trdno verjamem, da sem tako prepričan, da so resnična, da karkoli bo mi drugi rekel, bo štelo za njihovo potrditev. Ne? In to je pa problem. In teorije zarot imajo to lastnost, da niso, kot bi rekel Popper, en filozof, ne? Da niso falsifikabilne, ne? Da ne predpostavljajo niti možnosti, da bi jih lahko ovrgli. Ker karkoli pokažemo kot dokaz proti njim, lahko teoretik zarote reče, ne, vidiš, to je pa ravno potrditev te teze, to, da se tebi zdi, da ni zarote, ravno kaže na to, kako dobra zarota je, kako dobro so zarotniki premislili. Ne? To je ta vic tistih dveh Albancev, ko gledata, ne, nekdo druga ima, ne, gledata v Jugoslavijo, dva stražarja, ne, na meji in drugi vpraša, kako zgledajo, ne? Kako zgledajo jugoslovanski vohuni, pa oni reče, ti nikoga ne vidim, same civile, oni piši, vohuni v Jugoslaviji zgledajo kot civile, ne, skratka, karkoli on tam vidi, ne, že naprej vidi vohuna, ne, to ni možnosti, da bi razlikoval med vohunom in ne vohunom, no. No, eno samo stvar bi še dodal, preden zaključim, ne, to je pa neka ironija, ne, ta zarota glede teorij zarot. Kaj se izkaže? To je pa res problematično. Izkaže se, da ljudje, ki radi verjamejo teorijam zarot, postanejo lahke žrtve tistih, ki potem z njimi manipulirajo. To je pa dejanska zarota z teoretiki zarot. Ker se izkaže, da ljudje, ki radi, ne, tako na prvo, ki radi verjamejo tem enostavnim razlagam, ne, Bill Gates je ta in ta, Hillary Clinton je v satanistični kabali. In ljudje so potem zelo dovzetni za spletne manipulacije, za predvolilne igre, za lansiranje enih takih enostavnih novič, ki jih zgrabijo. In v resnici, ne, postanejo tarče oglaševanja, recimo večmilijardnega biznisa prodaje nekih umišljenih zaščitnih sredstev proti 5G varovanju, recimo krema, s katero se namažeš proti 5G varovanju. Ali tako, folija zaščitna. Folija zaščitna, ali pa ta, ne, za telefon, da lahko daš noter v Faradejevo kletko, kar je, mislim, za sploh imel potem telefon zraven, takšne neumnosti. Ne? In izkaže se, da ne, to je pa res, ne, teoretika, teorije, mislim, zarota okoli tisti, ki verjamejo v teorije zarot, je pa neka realnega. Ljudje so zelo ranljivi, ti, ki verjamejo v teorije zarot, zato ker so pač labilni in jih lahko takšne in drugačne propagande zelo hitro zlorabijo in neka britanska policijska služba je pač opozarjala, da se najbolj teh zlorab poslužujejo desni ekstremisti, ne? Najbolj prežijo na takšne ljudi, da jim potem lansirajo neke svoje zgodbe oziroma oblikujejo njihovo javno mnenje. Ja, mogoče še to, ne, da teoretik zarot ne posega po nekih orodjih, s katerimi bi preverjal informacije, ne? Torej ne išče neke poti k potrjevanju resničnosti informacij, s katerimi je soočen. In ravno to nekako se vas htela napeljati, ne, na ta neka orodja, s katerimi se pa lahko opolnomočimo sami, ne, na kak način preverimo svoja stališča, svoja neka mnenja ali pa tuja, seveda, s katerimi se soočimo nekaj.
mogoče, če... Ja, to, ampak moramo že naprej biti pripravljeni, to narediti. Ja, problem pri teoretiku zarote pa ta, da je zelo močno motiviran k temu, da verjame svoje zgodbe. Ne? Zato jaz pravim, ta ideja, ne, da bo znanost, če bomo znanost komunicirali na primer način, da bo to ljudi prepričalo, da ni zarote, to ne drži. In tudi empirično gledano to ne drži, ker imamo vse informacije na voljo, pa ljudje še vedno dvomijo oziroma dvomimo. Zakaj? Zaradi tega, ker ljudje nismo kot prazne posode, ki bi sam vsrkavali informacije, tako kot USB ključki. Ampak smo v resnici ne, spoznavni vršilci, mi smo aktivni spoznavni, informacije imajo za nas neko bivansko dimenzijo. So nam všeč, nam niso všeč, ob nekaterih kar otrknemo, od drugih se razveselimo. Ne. In vse to vpliva na način, kako dojemamo svet. Ne. In pogosto so te informacije ne, takšne, da jim ne želimo najbolj verjeti ali pa raje verjamemo kjerim drugim ali pa recimo je na ta. Ne. Ljudje se veliko krat počutijo odrinjene od odločanja. In potem ne želijo verjeti vladi, ko jim skuša nekaj skomunicirati, zato ker imajo občutek, da so izlinjeni iz političnega prostora. Ja, in na nek način je to, da verjamejo v teorijo zarote njihov krik po avtonomiji. Ne? Tu pa imam možnost jaz povedati, kaj si mislim, to bo pa moja resnica. Ne? Jaz bom pa ne bom verjel vam, ampak vi tako tako lažete. Ne? Res je to. Ne? Na nek način ta infantilna želja, da boš ti ubesedil svojo resnico in na ta način dejansko ne, si vzel neko svoje stališče. Ne? Zato jaz pravim, da je v resnici verjetje v teorije zarote včasih tudi ta krik po avtonomiji posameznika, ne? Potem, da bi bil pravzaprav slišan. Ne? Tako da gre za neke kompleksne razloge, ki jih ne moramo kar samo za nekim zabrošurami odpraviti. Ok. Ja, sva na točki nekje, ker se mi zdi, da lahko zelo res primerno pogled poda Nenad. Nenad, se slišimo? A? Ja. Ja. Zdaj ti bova predala besedo, da še ti poveš svoj komentar, podaš svoje slišče in predstaviš. Ok, jaz imam PowerPoint, ki bi ga rada pokazal. Ja, ker to bo šlo? Ja. Dobro. Evo, bom poskušal. Ga bomo videli tudi na platnu. Evo, zdaj bomo videli. A se kaj vidi? Ja. Jaz ne vidim nič. Ja, mi vidimo. Mi pa vidimo. Mi vidimo tebe in tvoj ekran. O, fino, fajn. Ok, dobro. Samo da vidim, kako grem. Aha, dobro, znači. Ja. Znači, jaz bom nekaj povedal o teoriji zarot, ne, o tem političnem epistemologiji. In kot, mislim, tega gospoda vsi poznate, ki je na slikci, tako da bom njega tudi malo vnesel noter, ne. Zdaj te ne bova več prekinjala, tako da kar izvoli. Kaj? Ne bova te več prekinjala, kar izvoli, pa se potem spet slišimo. Ne, ne slišim. Ja pravim, da ne bova prekinjala te, ja, da. Tako da tvoja beseda. Ok, znači meni je ta knjiga zelo zanimiva. Ja sem zelo hvaležen, da ste me povabili, ne. Tomaž ponuja dobro definicijo, ki bom jo povedal čez eno minuto, ne, in ponuja zanimive opise in razlage. Ja. Recimo imaš poglavje hipohondrija duha, ki primerja konspiracionizem z hipohondrijo, potem imaš te vzročno razlago, kdo je v zadju, kdo bi moral biti v zadju, tako imenovani strici iz ozadja. Zanimivo poglavje junaštvo narodnih heroja in na koncu imaš eno sintetično poglavje morfologija konspiracizma. Ne? Tako da je knjiga zelo lepa, zelo se lepo bere in se velik tega se človek nauči. Ne? Znači, gremo na prvo zadevo, ki mi je všeč, to je ta Tomaževa opredelitev, ne? Je zelo enostavna, ampak elegantna.
znači teorijo zarote lahko tako na prostor poskusimo opredeliti kot tisto pojasniteljska linija ali dogodku, ki prvo močno odstopa od splošno sprejete. Primeri kondenzacijske sledile, tal so strupene, koronavirus ne obstaja, Zemlja je ravna. V ozadju predpostavlja skrivni namen vršilcev. Recimo elita izdrevlja ljudskimi kamijami in vzoruje sepivi, nasakuje dobičke z vlaškimi vesoljskimi projekti. Ne? In tri, ima splošno sprejeto razlavno ravno za del manipulacije. Ne? Zarotniki kažejo, ne, da iz ti izpust letalskih kondenzacijskih sledi zgolj nedovna vodna para, ne, za niti lažijo glede obstoje in posledic virusa, NASA nas zavaja s projekcijo krugle zemlje, to je zanimivo. Recimo, da po eni strani imaš te teorije, zarote, ki so med, gre na medsebojne razmerja. Ne? Znači, jaz lahko trdim, da me Tomaš povabil zato, ker nisem Slovenc, pa nimam dobro slovenščino, tako da bo on izpadel super v primerjavi z mano. Ne? To bi bila čista konspiracija medosebne razmere. Kaj pa z znanostjo? Kaj s tem, recimo, da imaš idejo, da je Zemlja ravna? Tam so subjekti, tisti strici iz ozadja, ki bi morali biti ki so naredili bajekno spremstvo, so znanstveniki. Da vedno imaš subjekta, ki dela zaroto, tu ne dela narava zaroto, ampak dela znanstvenik. On nas zavaja s projekcijo, recimo, krogle zemlje. Ne? Četrta ova kvaliteta, ne, teorije zarote je, da je za zunanjega opazovalca ona bolj ali manj neutemeljena špekulacija, ki je morda sicer načelno verjetna, vsekakor pa je daleč od vsakakne gotovosti ali celo zdravorazumske verjetnosti. Recimo za dekondenzacijske sledi, znanstvena skupnost je večkrat in odločilno to zavrnila, ker citiram Tomaža, glede COVID-a je potrdila obstoj COVID-a, na podlagi empiričnih opazovanj in pričevanj vemo, da je Zemlja okrogla in tako naprej. Ne? To je kratka, zelo uporabna definicija. Meni je zelo všeč, da sem gledal recimo cela ta, vidim, pol te knjige od Kolbija, Conspiracy. Je to zapravo razprava o definicijah. In te bolj komplicirane definicije so polne problemov. To je nekaj groznega. Tako da sem ja zelo za te enostavne, kratke definicije in tu mi se ta Tomažova ponudba zgleda mi zelo dobre. Ne? Evo, bom vam dal par primerov, znači za tiste, ki se niste posebej ukvarjali z zarotami. Ne? Znači v zadnjem poglavju 10 Tomaž navaja to, da Hitler ni umrl v Berlinu, pobegnil je in je šel v različne, ne, konce. Lahko, da je, jaz kot Hrvat bi moral verjeti, da je šel po poti Pavelića, ne, skupaj z njim v Latinsko Ameriko, pa da bi tam uživel. Pol umora Johna Kennedyja, atentat naj bi bil mrčevanje Kube. Ne, to je ena teorija, druga, da bi bil kriv za atentat Lyndon Johnson, ki je z umorom Kennedyja pripravil pot do izvolitve za predsednika. Bolj malo višja teorija zarote Pizzagate, s katero naj bi svet vladal vrst satanističnih pedofilov z vidnimi politiki na čelu. To je za Slovenijo ni pomembno, za Hrvaško je zdaj zelo pomembno, zato ker dva pomembna mlajša politika v Splitu so pod obtožbo za pedofilijo. Ne? Tako da, če je ta teorija zarote, če bi bila resnična, bi pomenilo, da na nek način hrvaški politiki delajo
to, kaj je tako in tako moda v svetu, da nismo tako zaostali za svetu. Ne. Med vidnejšimi predstavniki teh klikovcev naj bi bila tudi Hillary Clinton. Ne. In to bi rekel, da smo asisti ugotovili na podlagi njenih domnevno šifriranih elektronskih sporočil. Ne. In to je ta satanistični ritual iz zlorabo otrok. Polna primer pomaš kemične sledi, chemtrails, kondenzacijske sledi letal, običajno dve sporedni veli črti, niso zgolj vodena para, ki se kondenzira, pa potem več se buje vstripene kemikalije, ki so jim primešane. Zakaj se to dodaja? Pa z namenom geoinženiringa, ponavadi v smislu upravljanja s podnebjami in z vremenom. Ne. Evo, to so recimo različni primeri. Ne. Kiroenon, ne, najbolj recentna, da svet vodi globoka država. Zakaj spet pripadniki satanistične kabale zasedijo najvišja politična mesta, položaje v politiki v Ameriki in drugod po svetu. Ne. Tudi ta konspiracistička zgodba se rada preplete z drugimi sorodnimi pripovedami. Delimo z antisemitsko predpostavko, da svet vlade zlobni Judi, to bomo rabili še z eno sekundo. Ne. In to, kaj me najbolj, kaj bom najbolj rabil, to so ti znani protokoli sionskih modrecev. Tu bom malo dal več podatkov. To so eno od najbolj znanih, najbolj raziskanih primerov literarne prevare. Ne? Okrog tist leta 1921 je to že bilo vse naredo. Plagijat je zgodnji primer literature za erotičnih teorij. Besedilo je polno posploščitev sredanjih resnic in floskul o tem, kako prevzeti oblast nad svetom. Znači, sionski modrejci, ljudje, hočejo zauzeti medije in finančne inštitucije, hočejo spremeniti tradicionalno družbeno delitev. Besedilo je dolgo 48 strani, razdeljeno v 24 poglavij, ki naj bi predstavljala zapisnike posameznih sej izmišljenega občega zbora sionskih modrejcev, na kateri govori tako imenovani judovski vodja. Zdaj boste videli, zakaj nas to zanima. Pa zato, ker imamo zdaj dva vprašanja. Eno je, kako razložiti teorije zarote. In tu je Tomaž ponuja zanimive ideje. Eno je, da je ta teorija zarote so poskus nosa reda v svet, to je strani 40 knjige. Polma zanimivo, bolj sociološko, sklicevanje na Maxa Weberja, ne, svet je odčaran, tehnika, znanost se ga očarale, teorija zarot gre proti tem očaranju sveta. Ne. Pol je pa bolj ta kognitivna zadeva, to je paralela z ljubosumjem in hipohondrijo. Ne, tu ima zelo lepe paralele z Cervantesom, on z Otelom. Ne. In veli, tako ko smo iracionalni, tako ko so ljudi iracionalni v ljubosumju. Ne. Ja sem škorpija po horoskopu, pa sem malo ljubosumen. Ne. Po drugi strani so hipohondri, ne, to nisem. In to s tem pride razlaga v področju kognitivnih šibkosti in hribov, ne, hribov, ne, hribov, pardon. To, kaj sem jaz recimo sebi najdel, je ta kognitivna psihologija in tu bi imeli naslednje par elementov. Eno je potreba za gotovostjo. Krivlanski je to imenoval potreba za spoznavno zaprtosti. Znači, imaš nekaj, kar je uganka in hočeš imeti odgovor. Hočeš vedeti in hočeš vedeti 100%. To on imenuje need for cognitive closure.
potreba za spoznavno zaprtostjo in to so zdaj eni psihologi so tudi to premenjali na teorije konspiracije. Jaz tu nisem fanatičen, lahko da je kakšna druga osnovna potreba, ampak ova mi ni slaba, ne? Da smo ljudje, da imamo to potrebo za razumevanjem, potrebo za gotovostjo, to je zelo se strinjam s tem, kaj Tomaž govori o tem malo v knjigi. Ne? In tu pol pridejo heuristike, pridejo ta ne preveč racionalna sredstva, ne preveč racionalne poti do tega, kako pridejo do gotovosti. Ne? Znači, eno je osnovno, ne, je pretirano potrebovanje. Znači, išči korelacije, ne, če nekaj najdeš, da je blizu, enostavno jih interpretiraj kot vzročno povezavo. Ne? In tu, to, kaj ti je dostopno, enostavno to ujami kot resnico. To v psihologiji imenuje heuristika dostopnosti. Pol, tisti, ki pišejo malo o tem psihološkem aspektu teorije zarote, imajo to dobro idejo, da na nivoju razlage je osnovna napaka je pol v pripisovanju, da teoretik zarote zasleduje to eno popularno heuristiko, a to je pripiši vse subjektu, ne pripiši vzročno moč okoliščin. Pozabi okoliščine, ne pozabi situacijo zunanjo, vse, kar se dogaja, je sam subjekt. Ne? In zdaj pride teza, ki bo moja glavna kratka teza, da ti mehanizmi veljajo za vse konspirativne razlage, ne glede na globino. To nas pripelje zdaj do nečesa, kaj je malo prisotno pri Tomažu, jaz bi to malo razdelal, a to je, da obstajajo nivoji globine, seveda, v tej teorije zarote. Znači, najbolj blitko so osebna razmerja, ne? Različne nesreče, ki se lahko dogajajo v medčloveških razmerjih, ne? In jih vedno pripišeš nekomu, pripišeš subjektu, ne vem, da so okoliščine bile takšne, ne? Nego je človek je to naredil. Ne? To isto zdaj lahko malo na družbenem nivoju, ne? Znači družbena razmerja. Te zelo popularni primeri so te razlage atentatov, ne? In ta tak domači, jugoslovanski in slovenski primer, to so teorije zarote o udbomafiji, o tem, da različne domače fenomene razložiš kot dejanja udbomafije. Tretji nivo kvazi znanstvene razlage, to je primer je ravna zemlja in to je pa sam vam povedal, to Tomaž tudi pove, ne, da pravzaprav seveda v primeru ravne zemlje ni zemlja kriva, ampak tisti, ki so naredili konspiracijo, so znanstveniki. Ne? Znači, tu so spet ljudska, človeška bitja. In zdaj pridemo na dva bolj globoka nivoja. Nekaj, kaj me začelo zanimati. Znači, eno je religija. Samo da vidim, kaj imam tukaj napisano. Znači, koliko je tega konspiracionizma v religiji? Recimo, jaz bi zel en primer, ki je prisoten bil v slovanski kulturi, južnoslovanski kulturi, ki je bil prisoten okrog hršanstva, a to je maniheizem. Ne? Znači, manihejci razlagajo vse, kar se dogaja na našem svetu, kot konspiracijo ene hude moči. Znači, imaš nekaj, kar je po tem našem vokabularju grozitev satan, ne? Znači ta negativni, glavni negativc,
in je vse, kar se dogaja. Vse, kar se v tem dejansko materialnem svetu dogaja, je pravzaprav njegova zaroda. To, da smo se mi dobili. To, da imamo možnost zuma. Vse živo manihejce razlaga kot nekaj, kar je pravzaprav naredila Satana. In tukaj recimo je zanimivo, če bereš recimo polemiko svetega Avguština z manihejci, on poskuša nekako to zaroto zmanjšati. On mora nekaj najti. Znači, problem je, da je Rim je postal krščanski in ga je Bog potem prepustil barbarom. Nekako to moraš razložiti. Avguštin noče manihejsko razlago, noče iz tega sklepati, da je svet kot takšen zelo na strani zla, ampak mora najti nekakšno manjšo zaroto, da bi razložil, kaj se zgodilo. In je ta, znači, Tomaž na strani 40 knjigi omenja religijo kot eno možno področje. Jaz bi za konc tega mojega dela bi prišel z enim primerom, ki je še bolj eksotičen, a to je teorija zarote v ontologiji. In to v fundamentalni ontologiji. Znači, Heidegger ima te svoje rokopise, tako imenovani črni zvezki, tukaj imate leta, da jih je pisal in jaz predpišem, da mu je Heidegger kot nacionalsocialist postal duhovni sovražnik in potem jaz predomenja Heidegger kot možni antisemitizem. Veliko govoril sem o judovskem vprašanju kot o zlobni neumnosti sionskih modrecev, tako poimenovanih. Na to je Heidegger odgovoril, da na vse zadnje obstaja nevarno mednarodno zavezništvo judov. In Travnik je napisal knjigo o tem, vidi to povezavo med temi sionskimi modreci in Heidegger. Adolf Hitler stated this conspiracy theory aspect in Mein Kampf, and Heidegger too appears to adopt some of his central tropes. To je v članku Guardian je to tako na kratko povedal, ampak ima knjigo o tem. In zdaj citiram dva citata iz Heideggerja, iz Črnih zvezkov, kaj razlaga zgodovino. Znači, kaj se to, kaj se zgodilo v zgodovini sveta, je, da je tehnika in kalkulacija sta zmagali nad človeškim dazenjem. In je to ni samo nekaj zgodovinskega, človeškega, ampak je tudi zgodovina same biti. To je metafizična zgodovina. Kdo je to navedel? Kdo je kriv? Odgovor v Črnih zvezkih je, to so naredili Judje. Judje s svojim izrazitim talentom za računanje živijo po načelu računa in to če nadalje, zaradi česar se tudi sami najbolj odločno upirajo njegovi neomeji uporabi. Urejanje rasnega razmnoževanja ne izhaja iz življenja samega, je več iz prevlade na življenju z mahinacijo. Znači to, kaj ljudje delajo, je kalkulirana mahinacija. Ti si s takšnimi načrtovanjem prizadevajo za popolno deracinacijo ljudstev, tako da jih vključijo venotno, izdelano in elegantno. Gleichgewalter und Gleichgültige. Ureditev vseh biti. To je metafizična ureditev. Odtujitev je povezana z samo odtujitvijo ljudstev na škodo zgodovine, to je na škodo mestnih pomoči odločenja. To je prvi citat. Drugi citat, razlog za začasno povečanje moči judovstva pa je v tem,
da je metafizika zahoda, zlasti v njegovem sodobnem razvoju, dala izhodišče za širenje dokaj prazne racionalnosti in računskih sposobnosti, a to so indijske sposobnosti, ne, ki se na te načine pridobivala prilagoditev zase v tako imenovanju, ne da bi zmogli dojeti prikriti mogoče odločanja pod lastnimi pogoji. Bolj izvirne in začetne postavljajo te prihodnje odločitve in vprašanja, bolj nedostopne ostajajo za to dirko. Znači, judovska zarota je nekaj, kar je metafizično. Sam Heidegger ima formulacijo metafizik ist metapolitik. Metafizika je metapolitika. In moja predpostavka tu je, in to mi zgleda noro, ampak resnično, da za vse nivoje, ki se jih našel, znači osebne zgodbe, politika, znanost, vera, pa vse do te bitno zgodovinske judovske zarote, da velja ista vrst spoznavne razlage. Znači, da tako kot razlagamo osebne zarote, tako bomo razlagali Heideggerovo ontologijo judovske zarote. In to je nekaj, čem bi se ja hotel še ukvarjati. Evo, mislim, da je to bilo tih mojih 20 minut, kaj ste mi dali. Čestitke za Tomaža in hvala vsem. Evo ga. Hvala Miro Kliškovič za ta poglobljen komentar. Mislim, da bomo tudi mi s tem nekako zaključili današnji večer. Hvala pač tudi Agda Gustav, dvorani Gustav, za današnji večer. Čujte, kaj ne bo diskusije? Aha, ja, če želite, jo lahko odpremo, s tem, da bi jo omejila na 10 minut, ker se potem v bistvu pridružujemo knjižnici Tete Rose na drugem koncu parka v Kulturnem centru Pekarna in nadaljujemo debato tudi na feminističnem nivoju. Torej, če prisotni želite kakšno vprašanje postaviti, oziroma Tomažu še najprej damo mogoče besedo za prvi komentar. Jaz zardevam, kak je pač njena knjiga, velik filozofski mojster, seveda, pač me pač podal nek kompliment, no, tako da sem res vesel, da se je odzval. Tomaž, mi slišim te dobro. Aha, pravim, da zardevam njena, zato, ker si me tako pohvalil v svoji analizi. Drugače se mi je pa zdela, ja, ta zanimiva, ta globina, ne, ki si jo, ne, po mojem je ontološki kriterij v bistvu, ne, ta ja, globina, ne. Drugače pa mogoče res, če ima kdo raje iz publike, kakšno vprašanje. Ja. Sicer me slabo vidiva, ampak vse kdo mogoče želi pridružiti s komentarjem. Vas je, se vas je dotaknila tematika ali pa imate svoje srečanje iz spomina za omeniti? Aha. Jaz bi mogoče dala en mikrofon. Najprej čestitke Tomažu, ne, za knjigo, seveda. To me zanimalo, mislim, kaj je dokaj enostavno je karikirati, ne, konspiracionizem in najti zelo nore teorije zarot. Ne. Ampak meni bolj zanimalo tale mestni prostor, ne, med kompleksnimi razlagami in, in kje te prijidejo v konspiracizem. Ne. In se mi zdi, da je lep primer, je to, kar se v Ukrajini dogaja. Ne. Ker tu je seveda več pogledov, ne, na to, kdo je začel, kdo je good guy, kdo je bad guy,
kdo ima stvari pod nadzorom, če sploh kdo in tako dalje. Ampak ena od teh naracij, ne, ki je zelo pogosta, je, da je, da se tu v resnici Ukrajinci, da Ukrajinci umirajo in da Evropejci, ne, ne vem, nas se jemljemo draginjo, bremena, blokade, karkoli že, ne, embarga in sankcij proti Rusiji, in da to se počnemo z Američane, ne, da so ti, ki iz ozadja vlečejo niti, so v resnici Američani, ne, ki bodo izčrpali Rusijo, ne, ki je njihov tekmec geostrateški, in potem seveda bodo oslabili Evropsko unijo, jasno, prodajali nam bo svojo drago nafto, ne, zemljski plin na mesto ruske, cenejše in tak dalje. Ne. Ok, mi zanima, mogoče samo, če bi ti povedal, kje nekaj, kar je definitivno del razlage, ne, in mogoče tudi nekega, nek legitimni poskus bolj celovitega pogleda, ne, na to, kaj se dogaja v Ukrajini, kje to preide točno v konspiracizem, ne, kje postaneš, ko skušaš kompleksno razmišljati, kje postaneš nor na kateri točki. Če bi mogoče Nenad ti želel, kaj pokomentirati? Ne, nisem ti slišal. Ja, Friderik je rekel tole, ne, da je zanimiva ta v bistvu ti mejni primeri, ne, ta prehod od nečesa, kar bi je lahko tudi, ne, kot neka kredibilna razlaga do tega, da postane teorija zarote, recimo pojasnitev, poskus pojasnitve tega, kar se dogaja v Ukrajini na ta način, da rečemo, ja, tisti, ne, ki imajo zdaj korist od te vojne, so v resnici Američani in oni iz ozadja vlečejo niti, ne, ker... Prosim? Vlečejo niti? Da upravljajo zelo celo zgodbo Američani, ker imajo od tega seveda korist, izčrpavajo Rusijo, izolirajo Evropo, Evropi prodajo pač svojo nafto in plin, ne? In zdaj, kje, na kateri točki, ne, postane taka razlaga konspiracizem, ne? In kdaj postane tisti, ki verjame, no. Evo, jaz se strinjam, Fridi, s tem, da je to zelo težko vprašanje. Znači, meni je to padlo na pamet v drugem kontekstu, ko sem gledal dokumentarce o teorijah zarote. In to, kaj imaš na Netflixu te dokumentarce, vedno imaš ene strokovnjake, ki so relativno impresivni, ki gledajo kot dobro izobraženi kolegi, ki prodajajo eno teorijo, ki je tamo reklamirana kot teorija zarote. In to delajo tako dobro, da ti res gleda, pa čekaj, pa lahko bi to bila resnica. Ne? In so imeli, v tom istem dokumentaciju, so imeli eno ameriško intelektualko, ki je razlagala za vsako od teh teorij, zakaj ne držijo. Ne? Ampak je razlaga toliko komplicirana, da nisi imel občutka, da je tam on. Ne? Da lahko, da je to zgodovinska razlaga, ki ne drži, ne? Ampak ni nora. Tako da se strinjam s tako vidi, da res obstaja ogromen tih srednjih primerov. Ne? In jaz sem tu, ko sem navajal Tomaževe primere, jaz sem si izbiral res te skrajne primere, ki so zagotovo primeri konspiracije. Ampak se strinjam, da obstaja veliko tega, kar je na pol in kjer se ni lahko odločiti, a je teorija zarote. Še kakšen komentar? Ali je Friderik nazaj komentar? Ok. Bova vseeno dala mogoče neformalnemu pogovoru priložnost
in da bomo zdaj zaključili današnjo predstavitev. Nenad, se tudi tebi posebej zahvaljujemo. Lahko ostaneš na zvezi, gre predvsem za to, da bomo nekako sklepno dejanje dali predvsem spletnemu prenosu. Knjiga je na voljo in bo še na voljo vsaj v času obletnice Kulturnega centra Pekarna Gustavu. Hvala Slovenskemu filozofskemu društvu, ki je podprlo dogodek oddelku za filozofijo Filozofske fakultete Univerze v Mariboru, Društvu za razvoj humanistike Zofijini ljubimci, Društvu Agata Gustav in seveda vsem vam, ki ste prišli ali nas spremljate na spletu. Bo pa posnetek pogovora tudi kasneje na razpolago, pa si ga lahko podrobne poslušate, ogledate. Tako za nocoj bo to nekak zaključek. Hvala Tomaž, hvala Nenad, da sta oba v bistvu prispevala svoja mnenja in svoj pogled na teorije zarot in seveda se trudita posegati v to neko motno območje z prebliski in odpirati naše poglede na resničnost. S tem se tudi od vas poslavljamo in vabimo seveda dalje na naslednje dogodke obletnice Kulturnega centra Pekarna, ki bo potekala še vse do nedelje, konkretno danes pa, kot rečeno, v infobeki knjižnica Tete Rose s feministkami iz Graza. Hvala.